postavili humanitarne in izobraževalne ustanove. Gostili športnike, pisatelje in umetnike, gradili hiše, odpirali srca in pokazali, da se vse da. Predvsem smo se pa skupaj smejali in zabavali. Od vseh nas na Ljubljana TV vam želimo srečno 2021! Sem Vesna Levstek, direktorica podjetja Nepremičnine Plus. V svoji 25-letni karieri in delovanju na nepremičninskem trgu se trudimo zaveščati tako potrošnike kot kolege posrednike. Sem aktivna članica pri Gospodarski zbornici Slovenije, kjer stremimo k vedno višji kvaliteti dela nepremičninskih družb. Verjamem, da je vloga posrednika zelo pomembna. Nakup novega doma ali prodaja nepremičnine so lahko vesele ali manj vesele življenjske situacije. Vse to so zgodbe, s katerimi se srečujem zadnjega četrt stoletja. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami, dragi gledalci Ljubljane TV. Se gledamo. Dragi gledalci, drage gledalke, dobrodošli v še eni oddaji o nepremičninah. Tudi tokrat z mano gost Tomas Krelj. Danes bova govorila o pomembni temi vsakega prodajalca, vsakega lastnika, ki svojo nepremičnino postavi na trg, in sicer kako nastaviti tisto začetno prodajno ceno svoje nepremičnine. Torej, Tomas, kako pomembna je nastavljena cena, kako se povprečen prodajalec, govorim brez posrednika, loti tega problema oziroma te določitve cene in kako se tega loti izkušen nepremičninski posrednik. V nadaljevanju pa bova potem spregovorila, kako pomembno to je in kaj lahko napačno nastavljena cena preniska ali previsoka pomeni za nadaljen proces prodaje nepremičnine. Pozdravljeni. Zdaj prvo se dotaknemo prodaje brez posrednika. To se pravi, prišparamo nekaj procentov, 1, 2, 3, in ker znamo prodati nepremičnino sami, se tega lotimo sami. Zdaj, kje potencialni prodajalci gledajo te cene? Največkrat se lotijo brskanja po internetu, po spletnih straneh, in tam gledajo cene stanovanj. In računajo, aha, to stanovanj se prodaja za takšno ceno, deljeno 100 kvadratov, moje vredno toliko. Ampak, bomo tako rekla, ne, ponavadi vsi tisti, ki prodajajo, nekako ceno avtomatsko zvišajo za nekaj procentov, ker pač imamo še malo možnosti pogajanja. Ne. In to se verižno dogaja in ta cena zelo raste. In nekaj se moramo zavedati, da vse nepremičnine, ki so na spletni strani, so neprodane nepremičnine. To ni dejanska cena, ki je realizirana na trgu. To je dejansko ponujena cena. Ne. In tukaj pride potem dostkrat do nepravilno postavljene cene strani prodajalca, ker misli, ok, tukaj je cena, že ta cena je realno dvignjena za 10%, potem bom še jaz dvignil 10%, da bomo možnost pogajanja in potem nastopim na trgu ali pa grem na trg s absolutno previsoko ceno. Zato dostkrat se zgodi, no, se tam eden je pa prodal za tok, spet govorice. Tudi po drugi strani tako gledajo, kako postavi ceno. Nekdo reče, jaz sem pa moje stanovanje prodal za 150 tisoč evrov. Ne? Zdaj, aj to res, ali to ni res, a ne? Ne moramo nikoli vedeti. Dostkrat se zgodi, da, to, da je pač on ga prodajal, ali pa neki drug sosed reče, da ga je prodajal, se ve, 150 temu nastavljeno ceno, v resnici realizirana cena je bila mogoče 120, a ne? Ampak on ga je prodal za 150 tisoč. Tako da, kot sam, bi jaz vsakem odsvetoval, da bi razenčni res ekspert, pa da je mogoče ravno v njegovi bližini bilo res nekaj prodano, pa je videl, kako je to bilo, a ne? Da postavlja ceno. A ne? Kako, če pa to nastop in postavlja ceno agent, a ne? Tukaj imamo pa druge prijeme. Ne? Prvo, kar je, smo mi agenti ves čas na trgu in smo seznanjeni z dejansko realiziranim cenama. Ne? Točno vemo, na tem področju se prodaja za tok, aha, tam so bila malo boljš pogajanja, tam so bila malo slabša pogajanja. Tudi vemo, kakšno je to stanovanje, ki se je prodalo. Ne? Tukaj lahko cena stanovanja varira
z isto kvadraturo, lahko je čist v prvotnem stanju, lahko je pa obnovljeno z najboljšimi materiali in to so cene lahko tudi 40-50 tisoč evrov različne. A ne? Tako da, tukaj kot agentje vemo, v kakšnih rangih se gibajo in pa tudi kakšne so zadnji trendi. A ne? Tako kot naprimer danes vemo, da je povpraševanje po stanovanjih veliko, cene se praktično spreminjajo iz meseca v mesec, a ne? In lahko lažje svetujemo strankam, kje začeti. So pa poleg kvadrature pa lokacije, torej toliko cena na kvadrat krat moji kvadrati je moja cena, ni matematika, do tega sva prišla. Kaj so pa še, veliko pa še okoliščin, ki lahko vplivajo, se pravi, ne samo kvadratura, ne samo lokacija, tudi obnovljenost, kar si omenil. Kaj pa sosedje, kaj pa pravno stanje, kaj pa situacija življenjska, v kateri ti s prodajalcem mudi, se mi ne mudi, želim najvišjo ceno, če ne prodam za toliko, potem sploh ne moram v neke svoje projekte. Te okoliščine so lahko zelo pomembne, pa še nekaj jih je verjetno, ki vplivajo na tisto realizirano ceno. Na nastavljeno pač vpliva bolj kot neznanje in volja, na realizirano pa zelo velik okoliščin. No, gotovo je tukaj sama soseska daje veliko težo na ceni, a ne? Ker dejansko, če so v eni soseski pač ljudje, ki so rečemo boljši, kot se temu reče, a ne? Da ni problemov, da ni tega, a ne? Bolj tako, da je to bolj mirna soseska, so cene veliko višje. A ne? Uh-huh. Tudi sama bom rekel, kako, kar se v soseski že tako na ven kaže, a ne, se ljudje hitro najdejo, kje pa kaj je bolj zanimivo, kje ne. Čeprav se ti trendi zelo spreminjajo. A ne. Tudi, ja. Ja, ker dejansko, kar je bilo pred 10 letem aktualno, pa privlačno, mogoče danes ni. A ne. Ravno zaradi tega, kakšni ljudje so tja prišli živeti, kakšen je del odraz, kako se to, kaj se dogaja tam. A ne. Zdaj, sama... Je pa tudi tako, ne? Glede na ceno vpliva tudi zelo sama infrastruktura, ki je okrog te nepremičnine in pa tudi sama stavba, naprimer tudi kakšen upravnik je v tej stavbi, kakšno ima ta stavba ogrevanje, razumete? Torej, kako? Urejenost, vzdrževanost, tako, odnosi tako, sigurno, in okoli, recimo osvetljenost. Stroški, naprimer, ki so povezani s uporabo te nepremičnine, ne? To se vpliva na ceno. Rezervni sklad, zelo velik dejavnik. Ne? Tukaj vemo, da lahko danes določene stavbe so kompletno obnovljene, brez kreditov, določene pa brez denarja, potrebne obnove, a ne? Kar za sabo potegne velike stroške. In to zelo ogromno vpliva na ceno, sploh, če pride, bom rekel, vešč tega tudi kupac, a ne? Da ga to zanima. Torej, posrednik, izkušen posrednik postavlja, oziroma lahko določi ceno nepremičnine na podlagi izkušen, na podlagi vpogleda v realizirane cene, kaj pa Gursova ocena, trenutno sicer ne objavljena, ampak vseeno pa jo imamo že kar nekaj let in ljudje so zelo več ali manj seznanjeni. Bom tako rekel, ne, Gursovi, to je ena povprečna ocena kot eno izhodišče, ampak ta cena lahko 10-15% gor dol lahko varira, zato ker nekaj moramo vedeti. Če bi bili podatki, Gursovi podatki, res ažurni ves čas, se pravi, to so podatki, katere smo dali pred tok pa tok leti in tukaj so se, na primer, v sami stavbi, v samem stanovanju lahko dogajale ene spremembe, izboljšave, ne? To, kar Gursova cena ne upošteva. Potem tudi sama Gursova cena je aktualna mogoče za nepremičnine, ki so zelo, bom rekel, veliko teh nepremičnin se proda. Ne? Se pravi, neka stanovanja v tako, nekem naselju. Urbanem, tako, kjer je veliko tega, kjer je tudi veliko transakcij narejenih. A ne? Težko je pa to ceno realno upoštevati na enem področju, kjer pa teh prodaj ni veliko. A ne? In dejansko se tam nekje eno globalno povprečje vzame, ni, bom rekel, mikrolokacija ni toliko upoštevana kot makro. A ne? Mislim, da bomo čisto razumeli, enako stara hiša, enako velika na enem koncu ali pa drugem koncu, vasi bo po Gursu ocenjena na enako. Tako. Mogoče ima ena zraven en oddajnik, repetitor za mobitel, ki znižuje ceno tisti nepremičnini,
ali pa nekak druga je... pa bazen, pa nju nesem podatek. Ne, pa naprimer podatek. Zadnja na vasi ima razgled lep, pa sta po Gursovi ceni enako cenjeni, realnost pa lahko tudi 30% različni. Da. Potem imamo pa še strokovnjake za ocenjevanje nepremičnin, to so pa sodno zapreseženi cenilci oziroma ocenjevalci vrednosti, eni ali drugi. Kaj pa njihove ocene, kdaj pa njihove potrebujemo in koliko je primerno recimo dati nepremičnino svojo ocent cenilcu za to, da bo postavil, da postavite nepremičnino na trg? Gledajte, cenilci imajo nekaj metod možnosti ocenjevanja. Najbolj uporabljeni sta metodi. Ena je metoda same gradnje te nepremičnine, koliko nepremičnina stane, če jo zgradimo in potem z amortizacijo znižena vrednost. Druga je pa tržna ocena. Ne? Se pravi, ponovadi se cenilec posluša obeh metod, ne? Ampak prva, ki je ta gradbena vrednost, dejansko ne izraža pravilne vrednosti na trgu, kajti bomo rekli, a ne, koliko smo že rekli, kateri dejavniki vplivajo na ceno? Sosedje, bližina, naprimer, enega repetitorja, ali pa druga stran pogled v prazno, tudi na gore, na ne vem kaj, na morje, naprimer, ki pa to ceno dviguje. To je ena. Druga je pa ta tržna, ampak spet cenilci niso toliko strokovnjaki, kot pa nepremičninski posredniki. Oni niso toliko, bom rekel, vpeti v ta promet. Aktualno in dnevno. Tako, ampak dobivajo podatke iz dejanskih evidenc, kjer so ti podatki mogoče tudi 3 ali več mesecev stari. Okay, torej delo tega ocenjevalca je pomembno, mogoče delo, nekih drugih procesih, da. Pri pridobivanju kredita, pri dediščinah, pri sporih tako. Eventuelno. Ne? Odstopanje niso tako velika, bom rekel. Ne? Odstopanje niso, ampak za bolj natančno ocenitev, pa ponovadi tudi te ocenjevalci pokličijo nepremičninskega agenta. Se, ja. Dobri ocenjevalci so v zelo dobrem stiku povezavi z nepremičninskimi agenti, zato da dobijo podatke iz prve roke. Torej nekaj načinov, kako prija do tiste tržne, začetne vrednosti nepremičnine, s katero bomo začeli nepremičnino prodajati, jo dali v oglase, sva zdaj predelala, obdelala. Koliko pa je kako je pa pomembna ta pravilno nastavljena cena in kaj se z nepremičnino, ki ima nepravilno ali pa natančno dobro nastavljeno ceno, dogaja na trgu pa po oglasih? Hvala, Tomas. Hvala. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem, to sploh kako se reče. Rad bi mi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičninah. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slowdown anymore. I
Don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Pozdravljeni v prvem sklopu popoldanskih aktualnih novic. Učenci in učitelji glasbene šole Vrhnika so letos uspešno in navdihujoče prebrodili tudi težave pri pouku na daljavo. Poučevanje na glasbenem področju prek spleta je še posebej težavno, saj je nemalo težav pri prenosu spletnih podatkov, kar počasih zveni malce drugače kot bi sicer. Na šoli so že preko poletja dovolj dobro opremili in poskrbeli, da so učitelji od prvega dneva dela nadaljavo lahko delali nemoteno, ker pa so močno pogrešali decembrsko vzdušje, so na različne načine praznično dogajanje prestavili na splet. Tako se prav v teh dneh vrstijo praznični nastopi, praznično video srečanja, pri pouku igrajo praznične skladbe, godalni orkester pa je celo posnel video voščilnico, ki jo najdete na spletni strani šole. Vračamo se nazaj v oddajo Nepremičnine in se gledamo. Torej, pozdravljeni, dragi gledalci, nazaj po oglasih. S kostom Tomasom Kreljem nadaljujeva temo, kako nastaviti primerno začetno prodajno ceno nepremičnini. In v tem drugem sklopu oddaje predvsem, kaj pomeni pravilno nastavljena cena. Kaj se zgodi, ko v oglas damo nepremičnino lepo pripravljeno, lepo poslikano, z visoko oziroma previsoko nastavljeno ceno, z namenom oziroma z pomislekom se iznižamo še vedno lahko. Ja, glejte, mogoče največji izziv enega nepremičninskega posrednika raven postaviti najbolj primerno ceno za na trg. Ker dobro vemo, da če je cena vsaj približna že postavljena na začetku tisti ceni, ki bo dejansko realizirana, je to takrat najboljš, kar se lahko zgodi. Kaj ti? V tem primeru imamo mi veliko potencialnih kandidatov, med katerimi lahko zbiramo oziroma najboljšega tist, ki bo dal najboljše pogoje za nakup. Ali se lahko zgodi, da celo na ta način s primerno nastavljeno ceno celo dvignemo oziroma iztržimo več, torej znižje nastavljeno ceno ali pa primerno nastavljeno ceno iztržimo več, kot bi iztržali, če nastavimo preveč in počas snižamo? Raven to je stvar psihološka. Ne? Če poznamo princip delovanja enih dražb, a ne, ki so, ko ljudje v strahu, da bodo za 500 ali pa za 1000 evrov izgubili nepremičnino, katero hoče imeti, brez glavo dvigujejo ceno. A ne? Torej konkurenca med kupci. Tako, ja. A ne? Raven to, ko si Vesna omenila, previsoko postavljena cena. Kaj s temo dosežemo? S temo dosežemo, da zmanjšamo nabor interesentov na minimum, ker dejansko nekateri se že ustrašijo s to previsoko ceno, da ne bodo mogli kupiti, ne škoda časa za to. Kakšni pridejo, pa se obrnejo, pa grejo. Ne? In mi raven s temo, s to primerljivo ceno, tudi če je preniska cena, dobimo velik nabor kupcev. Če imamo pa mi velik nabor kupcev, se je pa cena v naših primerih, se bom lahko rekel, 20% začela dvigovati. Tako da, marsikdo nekoga skrbi, kaj pa, če postavim prenizko ceno, pa bom pa prepocen prodal. Če se to gre za nepremičnine, ki se prodajajo, tako malo, da je večje povpraševanje po njih, recimo stanovanja, tukaj ni nobene bojazni, če si boš vzel čas. Seveda, zdaj, v prejšnjih oddajah smo govorili, zakaj eden ali več posrednikov. Pri enem posredniku, ki zbira vse interesente, bo dejansko videl, da je povprašanje veliko in se bo začelo rivalstvo med kupci. Pri več agencijah pa tega sodelovanja ni, a ne, in bo pač tista agencija, ki bo bolj tišasta, bomo podač prodala za tisto ceno. Ampak s tem bo škodovan prodajalca. Ne? Pravzaprav naročnik je želel razmišljal, da si dela uslugo, ko postavi več posrednikov, ki tako naj bi tekmovali med sabo. V resnici tekmujejo ja med sabo, vendar ne ščitijo nekak na ta način. Ne posekrat drugega niti ne, drugih kupcev niti ne poznajo. Poznajo svojega in forsirajo tako svojega. Ne? Če rečemo, dejansko je večja napaka postaviti previsoko ceno, kot pa prenisko. Če imamo pametnega agenta, ne, ki bo to znal
v miru lepo speljata. Pri visokih cenah, ne bom tako rekel, je pa drug problem spet. Ne. Potem, ko ugotovimo, čez en mesec, dva meseca se ni zgodil, začnemo ugotavljati, kaj je narobe. Ugotovimo, da je cena bila previsoka in začnemo ceno znižvati. Kupci zelo, zelo so pozorni na to, če sledijo eni nepremičnini, da se ta cena nepremičnini znižuje. A ne? In začutijo, da nekdo mora to nepremičnino prodati. Ko se pa to začuti, pa ne boš nikoli zvišal ceno, ampak jo bo samo nižal. To moramo vedeti. Torej, previsoka cena je pravzaprav škodljiva. Tako, sam tako. Sebi narediš na ta način škodo. Nekod sem razmišljala, da načeloma kupec in prodajalec tekmujeta med sabo. Nizka cena, veliki stržak, nasprotni interesi. Pri dobro nastavljeni ceni, po možnosti še pri prisotnosti enega medijatorja, enega filtra tukaj vmes, pravzaprav prodajalec ne tekmuje in ko se pojavi več kupcev, ki so med sabo konkurenčni, ki zvišujejo ceno, prodajalec ne tekmuje več z konkretnim kupcem, želi si čim višjo ceno. Kupec ne tekmuje več s prodajalcem ali pa s posrednikom, ampak tekmuje z drugimi kupci. In je med njima v bistvu na koncu eno zadovoljstvo, en super odnos, prodajalci stržil, kolikor je pač mogel iztržati. Kupec je premagal vse ostale kupce, zmagal in neko zadovoljstvo čuti. To je to, kar se dogaja pravzaprav tudi na sodiščih in na ostalih dražbah. Ne? Tako da ja, lahko sta oba zadovoljna, če imate oba občutek, oziroma če je dejstvo, da je posel prvič pošten in drugič, da sta oba iztržila največ, kar sta v tistih situacijah mogla. Ne? In je neka zaveza med njima, kar je super. Res je. Ne? In tudi dejansko kupec si je vedno dal v glavo njegov maksimum, koliko bo plačal. Ne? In nekako ne bo še čez tist maksimum. Moramo pa vedeti, da pa in s tem bo tudi zadovoljen, če bo rekel, toliko sem za eno nepremičnino pripravljen plačati in na koncu toliko plača, je zadovoljen, da jo je dobil. A ne? Seveda, če jo ceneš kup, kakor je pripravljen plačati, je še bolj zadovoljen, sam s tem kupec ni, prodajalec ni dosegel svojega cilja. A ne? Tako da, tako kot si rekla, dejansko je to. A ne? Zadovoljen, da je dobil nepremičnino, seveda, nepremičnino z vsemi urejeno, tako kot se gre, varno. A ne? Kupec pa dobil tist, kar je želel in je bil eno izhodišče, da je toliko za to prodal. Je pa to okoliščina, o kateri sva sicer govorila že v prejšnjih oddajah. Če želiš doseči kot posrednik ali pač kot prodajalec, ta način dražbe, ta interes kupcev, tekmovalcev med sabo, morajo biti nepremičnina absolutno pripravljena na prodajo. Tako nepremičnina kot prodajalec, jaz rečem. Nepremičnina v smislu, da se kupec ne ukvarja z dokumentacijo, da ga ni strah papirjev, hipotek, služnosti, davkov, neplačanih karkoli, nekih obveznosti na nepremičnini, ampak da tekmuje takrat samo z drugimi potencialnimi kupci. Tako. Ne s prodajalcem, ne s papirji in to se tudi zato na sodiščih so te dražbe uspešne in se te cene dvigajo, ker tisti kupci na sodiščih, dražitelji, absolutno zaupajo sodišču. Se ne ukvarja s prodajalcem, z zgodbo, ampak samo s tem, koliko je pripravljen dati. Sam sabo, ja. Torej, ta dokumentacija in pripravljenost nepremičnine na prodajo je tudi zelo pomembna. Ne? Ja, včasih se nam pa zgodi, da tudi prodajalec ni pripravljen na neko tako hitro reakcijo, se ustraši. Se ustraši. Tak naval, takoj na začetku, nisem v redu štartu, vzamem nepremičnino z trga, razmislim, nastavam 20% več, recimo. Napaka. Zaradi tega, ker nekaj moramo vedeti, da ko mi damo nepremičnino na trg, je to nova nepremičnina, specifična, na tej lokaciji takšna nepremičnina. Zadaj čakajo kupci, ki iščejo takšno nepremičnino. In to čakajo, mogoče že eno leto iščejo tako nepremičnino. In imamo na začetku največji nabor. Zato sem rekel prej, 14 dni, en mesec. Če v enem mesecu ni nepremičnina prodana, je nekaj narobe. Ali je cena, ali ni dobra, ali je lokacija slaba, nekaj treba spremeniti. Govoriva pa prosti o nepremičninah, ki so torej stanovanja, stanovanjske. Zdaj, pri poslovnih nepremičninah tako, in tako so... Tako, ni tazga, o stanovanjskih nepremičninah. Ja, in dejansko potem zgubimo mi te interesente. Jih ni več. Potem čakamo tiste, ki si bodo na nov zaželeli kupati oziroma odločili, da bo to kupili. In bo ta nabor veliko manjši. Veliko manjši. Zato prvi kupec, to je pregovor, je najboljši kupec. Ne? In če si dobil tisto ceno, ki si jo zaželil,
upal, da boš dobil. Nikoli se ne smeš sekirati, da si prepocen prodal. Okay. Torej, neka priprava te nepremičnine, magar 14 dni, mesec razmisleka, preden daš na trg, ampak takrat bodi pripravljen. Okay. Torej, Tomas, prišla sva do dejstva, do zaključka, neprimerno nastavljena cena, lahko ključ do uspeha. Pri tej postavitvi nepremičnine na trg in primerne cene nam lahko izkušen nepremičninski posrednik zelo pomaga. Sicer pa, kolikor imate, dragi gledalci, še kakršnokoli vprašanja, obiščite našo Facebook stran ali pišite na info@tvlj.si. Tam vam bomo odgovorili in pomagali. Gledamo se. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem s to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Spoštovane drage meščanke in meščane, spoštovane gospe in gospodje, spoštovane tovarišice in tovarišči. Letošnji december v Ljubljani mineva drugače kot običajno. Ni naših proslav, ni naših zabav, ni naših druženj. Ampak bolj pomembno je, da ostanemo zdravi, zato te zabave in proslave naj se vršijo tudi letos v družinskem krogu. Drugo leto bomo nadoknadili vse to, kar smo leto zamudili. Drugo leto naj bo boljše leto in bo boljše leto. Želim vam predvsem veliko zdravja, veliko sodelovanja, solidarnosti in pa tudi gospodarskih uspehov. Naj ponovno zasveti naša Slovenija in ne dokaže, da je enakovredno vsaki članici Evropske unije in da glas o dobrem poslovanju v gospodarstvu, na področju kulture, na področju znanosti, športa, bo popeljal Slovenijo v vrh vseh članic Evropske unije. Srečno, draga Ljubljana, srečno Slovenija. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Ponovno pozdravljeni v zadnjem sklopu popoldanskih aktualnih novic. Zaradi sprostitve nekaterih ukrepov so se začasno odprli nekateri ljubljanski muzeji. Prirodoslovni muzej, Narodni muzej in Muzej novejše zgodovine Slovenije boste lahko obiskali do 29. decembra. Ob obisku muzeja obiskovalce prosijo naj upoštevajo nekatera navodila. Obvezna je uporaba zaščitnih mask, pred vstopom pa si je treba razkužiti roke. Prav tako je prepovedan postop posameznikom, ki kažejo bolezenske znake, kot sta kašelj in vročina, obiskovalci pa morajo vzdrževati vsaj 2 metra varnostne razdalje. Število obiskovalcev bo omejeno, zato se lahko zgodi, da bodo morali nekateri na vstop nekoliko počakati. Zdaj pa nazaj v studio, prijeten popoldan še naprej in se gledamo. Lep dober dan in dobrodošli nazaj v naši oddaji Nepremičnine. In bliža se adventni čas, zima je pa že tu. Mraz je in kje smo najbolj topri? Seveda v naši hiši. Če si pa kdo hoče kupiti, sestaviti in izgraditi novo hišo, so pa seveda pomembne cene. Cene montažnih hiš se razlikujejo od cene trdne gradnje, ne, mokre gradnje, in zato sem seveda povprašal Gašperja Fistravca iz podjetja Lumar, kako se sploh določi ceno hiše pri njihovem podjetju. Gašper, lepo pozdravljen.
Lepo zdravo, zdravo. Pa se ponovno vidimo. No, jaz sem že malce bolj praznično oblečen, upam, da te to ne zmoti. Zdaj, na tvoji spletni strani, na tvoji vaši spletni strani, sem malo gledal cene hiš in vi hiše delate načeloma na ključ in na delni ključ. Mene pa zdaj zanima, ne, zdaj, okay, na internetu sem predal, da naprimer hiša stane 150 tisoč evrov, naprimer. Ne? Tam nekje in mene zanima potem, kako se še ta cena potem spremeni glede na lokacijo in izvedbo, ne? Ker to je cena, ki ste jo določili vi verjetno samo za gradbeni material, če prav razumim. Ali kako je s tem? Ja, ponudbene cene, se pravi komunicirane cene preko spleta, veljajo za hišo do izvedbe ključ v roke. Kar pomeni, da ponudbena cena zajema tudi postopek za pridobitev gradbenega dovoljenja. O tem smo govorili v prejšnji oddaji oziroma v prejšnjih oddajah. Se pravi, uredimo vso projektno dokumentacijo, DGD, PZI projekte, pomagamo potem pri uporabnem dovoljenju. Hiše so skoraj nič energijske, pasivne, uredimo tudi subvencijo ekosklada. Zdaj cena že v osnovi, kar je najbolj pomembno, vsebuje toplotno črpalko z talnim gretjem, prezračevanje in pa potem vse notranje materiale, se pravi keramika, sanitarna oprema, parketi, notranje vrata, slikopleskarska obdelava, stikalne tipke, stopnice. Bom rekel, to ni neka osnova, ampak je zelo tak visok srednji razred. Se pa ti cene normalno prilagajajo glede na želje oziroma potrebe potem strank in pa posameznikov. Ne? Zdaj v fazi načrtovanja upoštevamo potem, če želi stranka, ne vem, namesto klasičnih PVC okn, recimo lesena okna, ne, ali pa alo okna, se pravi normalno se cena potem prilagodi. Ne. Nekatere stranke recimo potem na tipski tlori dodajo samo eno okno, pa se potem samo to okno, ki je ponudbeni ceni prišteje. Ne. Teda tu smo, bom rekel, kot podjetje zelo, zelo fleksibilni in prilagodljivi, ter vedno prisluhnemo potem željam stranke. Kar pa je najbolj pomembno pri načrtovanju, pa je, da imate tudi vi kot nek potencialen kupec pripravljen vsaj okvirn finančni nek plan za montažni del ali pa tudi za temeljno ploščo, pa za komunalni prispevek, da vemo sploh o kakih višini oziroma o kakih hiši se lahko pogovarjamo. Ne. Zdaj, največkrat že v štartu potem, ko načrtujemo hišo, pa stranka reče, ne vem, bomo povišali okna do stropa, ne? Lahko mi ta strošek ocenimo. Ne? Na osnovi se stranka rečemo, aha, hišo smo podražili za, ne vem, 5, 6, 7 tisoč evrov, glede na osnovni tloris, ali pa smo recimo šli na izvedbo delni ključ, tako kot si omenil, pa smo recimo pocenili ali pa zmanjšali strošek investicije za, ne vem, 25 do 30 tisoč evrov, ne? Čisto odvisno od arhitekture. Zdaj na ključ to pomeni, da je že vse notri, kaj ne, jaz moram v bistvu samo še svoje postelje, fotele, kavče umestiti v stanovanje, v hišo. Tako. Gre se zdaj, tako kot sem omenil, no, z celotno ponudbo, se pravi, vi potrebujete dejansko precej lokacijsko informacijo, vse ostale zadeve, papirologijo urejamo mi. Zdaj tukaj, če je želja, damo tudi kontakte potem za, ne vem, notranjo ureditev, kakšne mizarje za kuhno, za svetila, se pravi, tudi tu vam lahko pridemo nasproti. Imeli smo stranke, ko smo tudi urejali celotni interjer notranji, tako da vam pridemo, bom rekel, nasproti, ne, z celotnim kompletom. Ne. Je pa res, da se neka glavnina spet odloča potem za tisto hišo, svetila, kuhinjo, posteljo, kavče, te zadeve pa potem izvede oziroma dobavi v lastni režiji. Tako. In je najbolj ugodno potem na nek način, če vzamemo kar na ključ, ker delni ključ moramo potem mi še sami napeljave peljati in vse take stvari je potem nekako najbolj ugodno, če se odločimo za ključ dolgoročno? Zdaj je tak, da če želite vgraditi materiale, ki jih ponujemo mi, boste zelo težko prišli cenovno recimo na koncu, ne, na enako ceno. Ne. Vseeno mi tam 100-120 hiš na leto proizvedemo oziroma zmontiramo in imamo neke svoje ugodne nabavne pogoje, ne, pri teh dobaviteljih. Zdaj, če stranke želijo delni ključ,
Ali pa smo imeli stranke, ki so se odločili za delni ključ, pa so potem še delali preračune na ključ, pa so potem v drugi fazi se vseeno odločili, dajte nam vi potem to sfinalizirati vseeno. Ne? Vidimo, da sami ne bomo prišli prvič tako hitro skozi, drugič pa za tako ceno skozi. Ne? Se pravim, tu ni faktor, edini faktor cena, drugi zelo veliki, ali pa druga zelo velika točka, na katero bi se navezal, so pa podizvajalci. Ne? Vemo, da v našem času je zelo težko skladiti terminske plane, da pride, ne vem, keramičar, pa potem tisti, ko bo sanitarno opremo delal, pa parketar, pa notranja vrata, pa slikopleskar, da se bo držali terminski plan. Ne? Če se ene drži, potem se vse skupaj podre, ne? In moramo spet mi potem priklicati, pa en kup živce zgubimo. No, teda tu je glavno tudi ta prednost teh hiš na ključ, se pravi, da ravno to za ključno fazo zvedemo potem še mi. Gašper, hvala. Torej, ne smo ugotovili, da še najmanj stresno za nas kot stranke je, če se odločimo kar za ključ, pa se nam ni treba toliko usklajevati z podizvajalci. Zdaj sem pa opazil, ko smo gledali tele slike, kako gradite hiše, ne, da tamle je bil že nek dimnik, vendar a so dimniki zdaj še vedno standard za montažne hiše, ne, kaj te vaše že pridejo s toplotno črpalko, stalnim ogrevanjem. Ali še zares potrebujemo dimnik? In če ga nimamo, a ga lahko dodamo, ne, ker kako Božiček drugače pride k nam, ne, Božič prihaja in če ni dimnika, koliko bi recimo stalo? In ali to tudi spremeni potem trajnost hiše? Ne, to je še vedno lahko zero emission hiša potem. Zdaj, kar zadeva izvedba dimnika, je malenkost, bom rekel, ena spet posebnost, kar se tiče skoraj nič energijske hiše. Sama izvedba ne vpliva na to, ali bo hiša pasivna ali pa ne. Se pravi, tisti standarde upoštevamo oziroma pri vgradnji poskrbimo mi, da ni nekih izgub dodatnih energije. Je pa res, da mi moramo vedeti, da skoraj nič energijske hiše, naš konstrukcijski sistem je neprodušno zaprt. Ne? Se pravi, ko bomo mi vključili v taki hiši kamin oziroma prižgali kamin, ne? Pomeni nek določen vir dodatne energije, vir dodatne toplote, če bo ta kamin odprt, se lahko zelo hitro hiša ogreje tam na 26, 27, 28 stopinj, ne? Čisto odvisno, koliko bo te zakurili, pa kako veliki bo ta kaminski vložek. Tako da tu, ja, zdaj da pride Božiček, ne? More biti kar velik, ne? Da uspe priči z dimnik. Tako da, to stranke opozorimo, želje, bom rekel, stranke se odločajo za kamin, nobena težava ni. Je pa res, da potem mi, ko vgrajujemo, imamo potem opcijo, ali je ta notranji dimnik, ne, ali potem zunanji dimnik, ne, se pravi neka ta inox varianta, pa potem, da ga potegnemo ob sami konstrukciji. Ne. Zdaj, izvedba kot taka je pa možno tudi če za temi kamini, se pravi, malenkost modernejša, no, na bioetanol. Gre pa se, da ni nobenega preboja, se pravi, ni potrebno delati dimnika, ampak je samo tako kot en vložek se da, se pravi, v steno. Nobenega preboja ni skozi temeljno ploščo, ne rabimo dodatnega zajema zraka, služi pa dejansko res kot nek ambijent samo v hiši, ne, in ne oddaja recimo nekega vira dodatne toplote. Tako, bolj le za romantiko. Točno to za ambijent, pa da potem uživamo te božične dneve. Tako da bi lahko rekla, da v prihodnosti moderne hiše morda ne bodo imele več dimnikov? Ja, že hiše, bom rekel, ki so moderne danes, ne? Se ne izvajajo z dimniki ali pa so dimniki manj pogosti, ko so bili v preteklosti, ko vemo, da smo jih vgrajevali doma v vsako hišo. Ne. Ne vem, če vzamemo kot primer sosedno Avstrijo, izvedba dimnika je tam, bom rekel, še dokaj standardna oziroma jo vgrajujemo skoraj v vsako hišo. Ne. Medtem, ko se Slovenci nekak trend je šel v to smer, da dimnika ne potrebujemo, se pravi, da bi rekli, bomo mi, ne vem, zakurili kamin, da bomo si dodajali toploto, ne, je čisti nesmisel, kajti strošek recimo ogrevanja ali pa strošek elektrike za ogrevanje v nekaj skoraj nič energijskih hiš je tam okrog 250 evrov recimo na celotno sezono. Ne. Tako da potem, ko stranke čujejo ta podatek, reče, aha, dimnika pa zdaj res ne rabimo.
Tako da, da se tudi brez dimnika, ne, le pustite eno okno odklenjeno, da lahko dobri možje pridajo do vas zdaj, ko prihajajo te časi. Gašper, najlepša hvala za vse tvoje odgovore. Seveda ti pa želim čudovite praznike tebi in tvojim, tako kot podjetju Lumar, da boste še naprej tako imenitno izvajali vaša gradbena dela in nas informirali o montažnih in trajnostnih gradnjah. Predvsem pa srečno in zdravo 2021. Najlepša hvala, tudi vesele praznike, pa lep božič, novo leto tebi in celotni ekipi televiziji. Tako. Kako lepo darilo more to biti, če te čaka pod jelko ključ Lumar hiše. Ah. Ja, stranke, bom rekel, jim je želja tisti, ko so zdaj v tisti zaključni fazi, rečejo pa, kaj lahko stisnemo do božiča, da smo not, ne, da izkusijo to prvo leto v novi hiši in tudi mi kot ekipa celotna se trudimo potem, da njihovim željem ustrežemo. Ni lepšega darila kot topel in ljubeč dom. Gašper, najlepša hvala in že komaj čakam, da se zopet vidimo in pogovarjamo. Hvala tudi vam. Lepo zdrav. Takole, prazniki prihajajo in upam, da se boste imeli lepo, toplo, predvsem pa ostanite zdravi in radi se imejte. Se gledamo prihodnič v oddaji Nepremičnine. Cenjeni gledalci, veseli smo, da smo lahko leto 2020 preživeli v vaši družbi. No, vsaj od aprila naprej. Skupaj smo obiskovali muzeje, galerije in razstave. Se potepali po občinah in kramljali župani. Peli, plesali in pridno telovadili. Predstavili humanitarne in izobraževalne ustanove. Gostili